Lepo pozdravljeni. Brežiški občinski svetniki so se zaradi namere o postavitvi začasnega azilnega centra za migrante na območju mejnega prehoda v Brežje in premestitvi registracijskega centra včeraj sestali na izredni seji in soglasno sprejetimi sklepi vladi poslali jasno sporočilo. Izpostave azilnega doma na območju občine nočejo. Upad kakovosti bivanja in varnosti občanov, kriminaliteta, ogrožena prometna varnost ter neposreden vpliv na gospodarstvo so le nekateri argumenti, ki jih je bilo slišati v uvodni obrazložitvi sklica izredne seje. Skupino predlagateljev in svetnike pa je predvsem zmotilo, da je bila odločitev sprejeta brez sodelovanja lokalne skupnosti. Tako pomembna tema, da se imamo tukaj nekega izločevanja in skrivanja, je skoro. Na seji so predstavili tudi sklepe skupne seje svetov krajevnih skupnosti Jesenice in Velika Dolina. Tamkajšnji krajani izpostavi azilnega doma ostro nasprotujejo. Koliko je bolstvo postojalo izgledanje na delo stavišče širše lokalne skupnosti, ki šteje 2300 krajanov, smo pripravljeni v skladu s predpisom za zakonodajo, izraziti svojo državljansko nepokorščino z zapiranjem mednarodnih mejnih prehodov in protestnim shodom. Po izčrpni razpravi so svetniki soglasno z 28 glasovi za sprejeli 5 predlaganih sklepov. Prvo je jasno povedano, da nasprotujemo sploh načinu vladi. Drugo je, da občina in pa občinski svet ne pristaja na nobene pogoje, kar se tiče azilnega centra. Nekako se strinjamo, da sodelujemo pri registracijskem centru. Medtem ko ta velja za zaprto območje, bi imeli prosilci za mednarodno zaščito v sosednjem azilnem centru možnost prostega gibanja. Jaz si res ne predstavljam, kako bo to funkcioniralo in moram reči, da tudi policija je imela danes kar veliko težav, da bi to obrazložila. Čeprav v Brežicah odločno sporočajo, da območje občine ni ustrezno za lokacijo azilnega centra, bo vlada pri tem, kot kaže, ustrajala. Pri tem je seveda upoštevala 3 vidike. Upoštevala je bližina naselij oziroma nenaselij, sam migrantski tok in pa to, da so prostori v lasti države. In kot smo videli, je 80% oseb zajetih prav na območju Brežic. Kakšne zmogljivosti naj bi začasni azilni center s kontejnerji in bivalnimi šotori imel, ostaja neznanka. Je vse to odvisno od samega migrantskega toka in od seveda zasedenosti obstoječih kapacitet. A glede vladnega sklepa so v Brežicah po včerajšnji izredni seji neomajni in pri nadaljnih postopkih ne bodo sodelovali. Pravijo, da so 2 leti iskali lokacijo, so se pogovarjali z lokalnim skupnostim, potem pa kar z nekim aktom moči sprejmejo sklep na vladi in to je za njih dejstvo. Jaz se bojim, da taka vlada ni v prihodnosti. O napovedanem zaprtju mejnega prehoda pa dodaja. Jaz se tega ne želim, jaz upam na razsodnost te vlade in da bojo še enkrat o tem razmislili. Pričakovanja so torej jasna, škarje in platno pa v rokah vlade.